Dragi Franc, obrnil si zadnjo stran v knjigi življenja in odigral zadnjo noto. Čeprav si velikokrat rekel, kot si upeval v svoji skladbi, nič ni večno, je spoznanje, da te ni več med nami, težko sprejemljivo. Prav imaš, nismo večni, ampak ti si še kako večen. Znova in znova nas boš na vseh poteh spremljal s svojimi vižami. Zelo rad si se podružil z nami, s svojimi jazbeci, kot si nas poimenoval. Tvoje zadnje sporočilo v Hermini je bilo: povej mojim dečkom, da sem jih imel tako rad, kot bi jim bil oče. Zavedamo se, da nisi imel rad samo nas, temveč tudi vse naše žene, ki si jim preprosto rekel kovačice. Tvoj neštetokrat izgovorjen stavek, ki nam še vedno odmeva v glavi, je bil: zdaj smo še tu. Pa bo počasi zbledel, ostal bo le spomin nate in na vse lepe trenutke, ki smo jih preživeli skupaj s tabo. V tvojem življenju je imela vrednota, to je ljubezen, posebno mesto. Podajal si jo kot žogico med ženo Hermino in svojo harmoniko. Nič kolikokrat si na naših druženjih rekel: kaj bi jaz brez moje Hermine, moje zlate ženkice. Vedno bomo občudovali tvoj boj in tvojo željo poživeti. Vse to si znal pokazati in dokazati, da si razveseljeval s svojim igranjem ljudi, vse dokler tvoje telo ni omagalo. Nič na tem svetu večno ni, le pesem živi, ko nas več ni. Dragi Franc, odšel si na drugo stran. S seboj si odnesel vso bogatstvo v sebi, še več si ga pustil za sabo. Solze se bodo čez čas na naših licih posušile, bolečina v prsih bo popustila. Ti boš pa mirno spal, kot si zapisal v enem izmed svojih vačkov. Rad bi mirno spal. Počivaj v miru.